Pozdravljeni, spremljate prvo epizodo DČPS-a. Ne, še enkrat. Pesin sok. Podcast. Pozdravljeno, drago poslušalstvo, spremljate premierno epizodo podcasta Rdeče pese. Mi smo ga poimenovali kar Pesin sok. In današnja tema se tiče neposredno nas samih. Govorili bomo o medijih, o slovenskem medijskem prostoru, o položaju novinarjev, o tem, koga mediji zastopajo in kdo je v medijih spregledan. Z vami sem voditeljica Jerneja, z mano je sovoditelj Timotej in naša dva gosta, ki jih bo predstavil kar Timotej. Zdravo, ja. Timotej, pač sovoditelj, zraven Jerneje, in z nami sta še Ana Lah, nekdanja novinarka Večera in aktivna v mnogih drugih stvareh, in Luka. Luka, ti se pa lahko kar sam predstaviš. Ja, hvala za povabilo, ne? Posredno se povabil tudi sam, ker sem sam zraven pri Rdeči pesi. Ne, šala na stran, ampak mislim, upam, da bo to bolj nek sproščen pogovor in mislim, da bomo tle pravili, kar se da dobro izkoristiti našo gostjo Ano, ne? Pri vseh njenih uvidih v medije in vse to. Ti boš tudi zihre kaj povedal. Ti si vseeno domač, ti moraš tudi, ne? Upamo, da vam bo ta podcast, da se boste kaj od tega naučili, včasih se tudi zabavali zraven in da vam bo krajšal vašo pot v službo z avtomobilom, na avtobusu ali pa med tem, ko, ne vem, pomivate posodo. Režete bučike. Kaj pa že recimo. Rdeče pese? Ali pa Rdeče pese. Pravljate, so je kar Rdeče pese. Ok, torej, kot smo že najavili temo, mediji. Zdaj, v Sloveniji, kot vemo, imamo zelo razgibano medijsko krajino, vse navidezno, no? Ampak pravzaprav mediji zmeraj zastopajo soglasnik, so na nek način tovarna ideologije za reproduciranje oziroma za podajanje neke perspektive. Pa mogoče, če na začetku odpremo eno vprašanje, če bi zdaj vzeli recimo medije v Sloveniji, katere interese zastopajo? Interese koga zastopajo mediji v Sloveniji? Pravzaprav vsi mediji, in že na začetku ste ga dotaknili, zastopajo interese kapitalističnega razreda, tistih, ki imajo v lasti sredstva proizvodnje, in le redko kdo zastopa interese delavskega razreda. No, ampak mi se tle trudimo delati nekaj drugačnega, imeti nekakšen socialistični medij, socialističen podcast, ki bo zagovarjal tudi interese delavskega razreda in dal glas delavskemu razredu. Se pravi, iz tega pač predvsem, po moje, dosti očitno, ampak kdo ta medij potrebuje in kdo se ga boji. A bi ti mogoče, Luka, tega se dotaknil, pa potem, zakaj smo se to sploh? Ja, kdo rabi odsled Rdeče pese, ne? Ker imajo že vsi svoj podcast. Ja. Absolutno vsak. Vsak ima že, ko ima 5 minut časa, naredi podcast. Nismo originalni. Nismo. Nismo originalni, ja, tako bi temu jaz tudi rekel. Ne, mislim, sigurno pač podcast Rdeče pese je namenjen temu, pa ne samo podcast, tudi Rdeča pesa v nasplošno je namenjena temu, da se pač poroča o krizi kapitalizma, vseh krizah kapitalizma sodobnega, ki jih zdaj povzroča, od okoljske, do družbene, do politične. In gre se za to, da pač se izpostavljajo neki vidiki, ki, mislim, tako kot smo že sami omenili, ne, v mainstream medijih se dostikrat ne izpostavijo, ker se pač grejo nasproti interesom nekih lastnikov medijev in tudi nekih pogledov, seveda novinarjev, ker so pač podvrženi samo cenzuri. Ampak point je v tem... Trg, ne? Mislim, Ja. usmerjeni so po neki tržni logiki. Tako, ja. In point je v tem, da se pač, mislim, za pravo svobodo govora, za govoriti dejansko resnico, moraš biti neodvisen od trga, neodvisen tudi od države, verjetno do neke mere. In mislim, da nam to omogoča, da smo tudi bolj kritični do vsega dogajanja, no, do neke mere, in da nimamo nekih, mislim,
pač iskreno povedano, ne moremo se slepiti, da obstaja objektivno novinarstvo, po moje, in da neodvisno. Mislim, da je objektivno v smislu, da ti poveš podatke, ki držijo. V tem smislu bi rekla, da je v faktološkem smislu. Tako, da ne nazaj rečeš, da je, ne vem, ima toliko prebivalcev Slovenije. Ja, sigurno, ampak še vedno do neke mere izbiraš tisto, kar boš ponočil, da si gremo. Ponaš, petiraš. Ja, zanimivo je. Neutralno je. Objektivno načeloma je, ampak ne. Bolj za neutralnost ali pa nepolitičnost. Tukaj zdaj sta dve top frazi. Bomo, da bomo mi vaš najljubši pristranski in politični medij. Absolutno politični. Absolutno politični in absolutno pristranski. Sigurno je pač glavni point tega Rdeče pese, mislim, da dati pač besedo oziroma poskušati čim bolj vključiti tudi delavski razred v to. Preko teh tem, ki jih mi... Ja, preko teh tem in pač jih ne pasivizirati jih ne postaviti v neko vlogo žrtev, ampak jim pač dodeliti to vlogo aktivnega akterja v spremembi družbe, samo svojih pogojev. Najprej hvala za povabilo, Rdeča pesa. Hvala za čas. No, zdaj pa, da se vrnem k vprašanju. V bistvu mediji so odraz družbe. Dostikrat se to dojema, kot da bi mediji neke večje družbene spremembe delali, pač ne na jih. V osnovi so vseeno, živimo v parlamentarni demokraciji, v kapitalizmu in pač tudi temu primerna je medijska sfera. Zdaj bi mogoče en konkreten primer povedala, ko si vprašala, v bistvu v čigavem interesu delajo. Zdaj ravno pred kratkim imel Večer serijo člankov raziskovalnih, ki so jih tudi kar dosti oglaševali, in sicer so ugotavljali, so problematizirali, pa tudi raziskovali, čemu bi naj bile namenjene ulice, Mariborske ulice v središču mesta. Torej javni prostor. Nek prostor, ki ga načeloma Mariborčani uporabljajo, pa tudi drugi. In kako so si zastavili to temo, v bistvu so spraševali, ogromno sogovornikov je bilo, tudi šli so s kamero in na teren in vse, ampak spraševali so pa izključno lastnike lokalov. Torej, v bistvu, na kak način? Male podjetnike v središču mesta so spraševali, kako jim gre, zakaj mislijo, da ni tu dovolj ljudi, ne vem kaj vse, niso pa vprašali, ljudi na ulici. Kaj bi potrebovali v mestu, kaj bi v bistvu, kako tudi preobraziti v tem konkretnem primeru mestu, da bo služilo njim, potrebam ljudi. Tudi pol so to serijo v bistvu še zaključili celo z okroglo mizo, kar se mi zdi v osnovi zelo fajn. Mislim, lepo tudi, da so začeli vključevati na tak način bralstvo, ampak gostja na tej okrogli mizi povabljeni so bili pa župan Saša Rasimovič, 2 arhitekta in pa lastnica gostilne Fudo. Se pravi, ob tem, da imamo v Mariboru tudi organizirane mestne četrti, imamo tudi aktivne ljudi ali pa vsaj nekaj nevladne organizacije, vsaj nekoga, ko bi lahko vsaj ga označil kot predstavnika ljudstva. Ampak njim se je zdelo očitno to dovolj, da pač te ljudi samo povabijo kot goste, ki bodo tam pač sedeli. Ja. In tu se kar jasno kaže v korist koga v bistvu mediji delajo. Vse dosti krat je to tudi čisto nehote. Imaš nek svoj balonček ljudi, s katerimi se družiš in niti ne vidiš, da mogoče kdo, da pa mogoče balonček ni ravno tvoja, ni ravno javnost. Kdo so bili pa udeleženci te okrogle mize? Pa vse so bili, vse so bili pač tudi kakšni meščani, ampak ne vem, nisem pa šla pola. Ja, ampak mi so postavljeni, pa so bili idejami izključno iz strani teh ljudi. To je potem, o tem še se bom danes mogoče malo potem pogovarjali. Zdaj si ti en taki mali primer, mikroprimer, izpostavlja konkretno iz Maribora, pa nek pokrivanje tega, kako se naj uporabljajo javni prostori strani medijev. Vprašanje je res, ali so res neodvisni neodvisni in objektivni, ali se pravi zastopajo neko specifično perspektivo in zakaj se sploh to željo ali pa mogoče ideologijo neodvisnosti sploh poudarja, kaj ta izraz pomeni. Pri objektivnosti je vedno to zanimivo, da tisti, ki najbolj razglašajo objektivnost in nepolitičnost, imajo največ ideologije. Res je, ja. In kako to vidimo, je pač že v tem lastništvu medijev, ker pač se zagovarjajo
interesi lastnikov, oziroma se ne kritizira na tak način lastnikov, kolikor bi se lahko. Ne. Naprimer, ne vem, mislim, v tem smo pisali že pri Rdeči pesi. Moš malo reklame narediti. Gledajte naše objave, spremljite redno, like, share, subscribe in tako naprej. Tako je. Mislim, da se lih Timotej o tem pisal, ker sta se vzpostavila dva bloka. Levo-liberalni blok in konzervativni blok v medijski krajini. Ja. In načeloma, mislim, že v principu imata itak razlike, zgodovinsko, ampak tudi do neke mere interesno in pač do neke mere zastopajo interese, ki so bliže nekim strankam in nekim drugim strankam, ampak v Buržoazije skoraj. tako nekako, ampak v esenci, v tistem glavni sliki je pač še vedno neko zagovarjanje nekih interesov lastnikov, ki so praviloma v kapitalizmu so pač del kapitalističnega razreda. Tako. Ja. V bistvu znotraj, mislim, kaj jaz opažam je, da mediji zelo poročajo znotraj okvirja kapitalizma. Vse nekdo pogleda malo čez, Ampak to so zdaj potem ti primeri, res, ki pridajo ven kot neki ekscesi, ne? Neki primeri, kjer se izvaja neko res brutalno izkoriščanje. Ne? O tem še mogoče kasneje. Ja. Še to ne bi rekel, recimo, se zvoni tisti primer indijskih delavcev, se pač res v teh groznih pogojih, v katerih so delavci, se jih izpostavlja, ampak in res upravičeno zgroženo o tem poročajo, ampak nikoli ne postavijo pod vprašaj sistema, ampak vedno treba bolj omejiti inšpekcije. Temu rečejo izkoriščanje. Izkoriščanje v bistvu rečejo samo v primeru, ko gre res za talni primer. Totalno kršitev nekih delavskih pravic, ne? Medtem ko v primeru, ko se dogaja vsakodnevno izkoriščanje, pa je to pač stvar normalna. Razen primerov se mi zdi, da se, če zdaj govorimo o delavstvu, ne, na kak način se poroča, je ali tako kot smo rekli, ekscesi. Drugi primer pa je, da recimo, če res neko organizirano delavstvo, pač kak sindikat organizira neko stavko, protest, v tem primeru bodo najverjetneje dobili medijsko pozornost, ampak to pa je to zdaj, da se pa nekdo res sam loti, ne vem, raziskave ali pa pisanja o nečem, pa je pol že bolje izjema kot pravilo. Ne pravim, da se nema, ampak dostikrat je, da novinarji, ki so bolj angažirani, imajo pa navadi, mislim pa tudi ostali, na splošno preobremenjenost je problem, no, pa vedno več dela pa drugih nalog, ampak ima že dosti drugega dela in itak ne prideš. Ja, že to je v bistvu ena taka zgodba, ko se pogovarjamo o medijih, govorimo pa res strani tudi o položaju medijskih delavcev, govorimo o tem, kaj se poroča, govorimo o profitnem motivu, ne, kot smo že ugotovili, ki usmerja to, o čem se bo poročalo, ne, podrejenosti medijev, kapitalu, ne glede na to, če da jo uvrščamo med leve, desne. Če sam je izraz levi pa desni sta zelo ideološka. Tako, levi in desni in potem tudi levi in desni mediji sami sebe med seboj obtožujejo, da so eni preveč levi, eni preveč desni, eni preveč, ne. Tako sem v bistvu na začetku rekla, da to je parlamentarna demokracija, ki tudi so znotraj strank so v bistvu zelo minimalne razlike. Recimo, največji problem danes je, da je Janez Janša podobno govoril, pa grdo pisal o Twitterju. To je največji problem. Ja, zdravstvena katastrofa. Ne vem, da se nam privatizira zdravstvo. To sem jaz ena anekdota. Sej vem, da smo v uvodu govorili, da ne bomo tega v osebne anekdote zapeljali, ampak 5% lahko. 5% lahko, ja. V glavnem, z enimi družinskimi prijatelji in sorodniki smo bili na nekem pikniku in so te boomerji malo zispili in začeli bentiti, ta Janša, problemi, sam enega človeka bi mogli na dol poslati, pa bi bila cela Slovenija v redu. Zdaj pa mi povejte, dajte mi 3 bistvene razlike med Janševo pa Golobovo vlado našteti. Dajte mi, prosim vas. In je razen, da je ena gospa rekla, ja, te so zdaj pametnejši, ker ne vem, mogoče, niti ni važno. Mi niso znali našteti. In sem bil pa tak, mislim, vidite. Kaj pa spremembe na RTV? A ni to velika sprememba? Zdaj bo strokovni in neodvisen, ne. Svet, ne? Ja. To je res, kako se ta beseda neodvisnost, je v bistvu tako beseda sreča. Pač vsak, fajn se zdi, ne, želi si biti srečen, ampak kaj to pomeni, ne, tudi želi si biti neodvisen.
Ja, recimo, nek taki zelo hlapni bi bilo neodvisnost, pač v smislu, da na tebe ne vpliva direktno neka določena politična stranka, recimo v nekem oskem, pa da ne pride ne vem, nek direktor nekega podjetja, pa ti reče, to moraš tak napisati, pa preden boš napisal, boš še meni enkrat poslal, pa bomo pol še pogledali, ne. To recimo je neki oski, na nek način neodvisnost. Zdaj pa da reči, da si, tako je Luka že prej povedal, da si pa ti neideološki, ne. Ja, ok, lahko rečeš, jaz sem neideološki, ker nimam o tem nekega mnenja. In kaj boš potem naredil? Ja, Upošteval boš to, kar bi ti urednik rekel. Torej boš pač vse drugo mnenje, ne? Ali pa boš po drugi strani se proglasil za nepolitičnega, neideološkega, pa dobimo v bistvu to, kar imamo že danes v medijih, sploh tiskanih, tudi spletnih, tudi drugih, da gre samo za neko povzemanje nekih dogodkov. Kar je pa tudi zelo ideološko. Seveda, to je Ti izjavo povzel, brez da boš ti razumel, zakaj je ta oseba sploh recimo sklicala novinarsko konferenco, kakšne interese ima, brez da to ti razumeš, če daš PR izjavo ven. Izjave se pogosto jemlje kot objektivno, kot pravilne, objektivne in dejansko, da neke institucije vedno govorijo resnico. Ja, ker potem se tudi sklicujejo na objektivnost. Novinarstvo mora biti objektivno, izvzeto iz nekih objektivnih družbenih okoliščin v nekem mehurčku, ne? Kjer, kot smo prej ugotovili, da v bistvu sploh ne gleda onkraj tega sistema, ne? Sploh ne predira tega mehurčka potem. To recimo, meni je zelo zanimivo, govorimo o objektivnosti, pa se poroča recimo o tem, kako uspešno je podjetje Amazon, ne? Ampak zraven pa doben se ne spomni, da bi mogoče omenil, kakih pogojih delajo delavci, ne? Res je. In to je objektivno, oprosti. In to ni dobena uravnoteženost sploh. In dosti pogosto se mi zdi, da če kakšen novinar poroča o delavski strani, ga se ti boš to, Ana, po moje boljš vedela, ampak ga se ga obtoži, da je pač preveč subjektiven, preveč čustveno to vpleten, aktivist. Si ti aktivistka? Si bila aktivistka? Po drugi Slišal, Sem že slišal. In se pravi, če poročaš iz delavske strani, te marsiče se obtožijo in hkrati ampak to je zgolj ena perspektiva, da je moral ravnotežiti, kaj pa perspektiva lastnikov firme, je treba gledati tudi na njihovo to. Če pa izključno iz perspektive lastnika firme poročaš, pa ne bo nihče rekel, kaj pa delavska perspektiva. Jaz recimo vedno, vsakič, ko sem o kakšni taki temi poročala, je bil na meni zelo velik pritisk, da moram vključiti vse strani, ne. Logično je bilo normalno, če pišemo sindikate, jaz bom mogla vprašati, ne vem, še vodstvo Lidla o tem, ali pa bom mogla gospodarsko zbornico vprašati za izjavo, čeprav bo njihova izjava debilna, pa enostavna, pa brez nobenega, točno vem, si jo sama lahko napisala, ampak sem mogla vedno vprašati, medtem ko pa, ko se gospodarstvo poroča o gospodarskih temah, pa se nikoli ne pričakuje, da bojo vprašali sindikate, vsaj od sindikate, mislim, pa tudi to, kakšna uravnoteženost je, če imamo 95% ljudi, ki ne posedujejo produkcijskih sredstev, pa 5% recimo kapitalistov, pa rečemo, to sta zdaj dve enakovredni strani. A bi mogoče za kjer izmed naših poslušalcev, ker smo tu pa tam par specifičnih izrazov uporabili kot izkoriščenje že nekaj časa nazaj, pa produkcijska sredstva. Bi Luka mogoče ti malo razložil? Pravi, da ne. Se mi zdi to dva izraza, ki imata dokaj specifičen pomen, predvsem izkoriščanje. Je po moje dobro definirati. Gre predvsem za to, da si lastnik produkcijskih sredstev, se pravi, ne vem, tovaren. Tako, lastnik tam, kjer smo mi zaposleni. Ja. Si prisvaja, ni nujno, da tovarna, kakorkoli. Si prisvaja, se pravi, jemlje en delež vrednosti, ki jo mi ustvarimo s tem, kot tam s tojim delom v tistem dnevu. Se pravi, ne vem, v 4 urah si zaslužiš toliko, koliko bi dobil recimo plačano na tisti dan, ostale 4 ure delaš za ston. In temu se reče izkoriščenje. Ko rečemo izkoriščenje, to mi imamo v misli. Ja, ker dejansko v medijih tudi izkoriščenje predstavljeno izključno kot to, ko vedno zmeraj pride na plano, samo takrat, ko so res brutalni primeri tega izkoriščenja. Izraz nereflektirano uporablja. Tako. Ali pa tudi, ko gre recimo, izkoriščenje, recimo v primeru, ko gre za res kršenje nekih pravnih norm, Medtem, ko pri nas zakoni dejansko ščitijo to izkoriščenje v našem smislu. Tudi, ne. Ja.
Sam to se mi zdelo pomembno. Ja, se mi zdi vredno, da se taki, ne, da smo si na jasnem glede. Kaj mislim, ja. Če komu kaj ni jasno, pišite v komentarje. Ja. Ja, je pa tudi malo fascinantno, zato ker ko govorijo o mediju, o izkoriščanju delavcev ali karkoli, ne dajo zares besede tem izkoriščenim delavcem. To je zelo dobra poanta, ne? Vedno jih postavljajo v pasivno vlogo. Ne? Ja. V bistvu, mi smo tisti, ki bomo o vas poročali in tako kot Ana, ti si rekla prej, ne? Da v bistvu ti njim ne daš besede, ti boš samo poročal o njih ali v neki tisto hudo fetišizirani obliki, bogi izkoriščani, ali v obliki celo tega, da zdaj pa ni čas za to, da delavci zahtevajo neke svoje pravice, zdaj bi se mogli pa malo zresniti, zdaj bi pa mogli malo biti bolj realni, ne, v tem smislu. In v bistvu ti vidiš, da ne samo, da je delavski razred v medijih ni prezentiran, ampak je res postavljen v to pasivno vlogo, kjer se ga niti ne smatra, kot da je lahko akter, kot da lahko v bistvu, kot da ima besedo, kot da lahko z to besedo nekaj doseže. Ne? To je tudi ena taka mogoče zanimiva poanta iz tega, da v Sloveniji praktično ni medija, kjer bi, zdaj če govorimo o delavskem, da bi delavski razred za izstopanje. Se moramo magdo mogoče če pesa. Mislim, tle lahko damo tudi malo samo kritike, ne, da bi lahko tudi tega več bilo, ampak med drugim. Se vam zdi, da imamo v Sloveniji kakšne napredne medije, ki bi bili bolj občutljivi ali pa ki bi izpostavljali? Jaz bi rekel, da so novinarji posamezni pri takih medijih, tudi smo dva vredno novinarja, ali pa potem imaš pa te manjše portale, Mešane, Dvorec, pač se najde se dobri teksti, ampak so to žal bolj izjeme. Tako imam čutek, da je večina teh novinarjev že malo obupala in šla ali iz mainstreama neki točki zelo preusmerili. Ali pa pač čisto nek drugi poklic. Ti si recimo pred kratkim pisal en prispevek za sindikat novinarjev Slovenije, ne? In si ga naslovila, da moraš biti malo nor, da si novinar. In kapo dol vsem, ki vztrajajo. Zakaj si dala temu tak naslov, ker to je kar močen? V bistvu je to citat od novinarskega kolega Žiga Brnika, ki je tudi na večeru takrat delal, tudi on je v bistvu rekel, kontekst je bil v tem, da pač govoril, da delaš kar nevarno delo, sploh recimo, če poročaš ali o kakih temah, ki so tudi osebno za tebe nevarne. Konec konca tudi dostikrat tvegaš neko svojo eksistenco, sploh če ti jasno podajaš neka stališča, tudi javno, ko iščeš drugo službo, to mogoče lahko kdaj ovira. Potem pa tudi recimo, da delajo in na vojnih območjih in to v resnici pa sploh načeloma zelo nisem privrženka teh generacijskih razlik, ampak tukaj vseeno se gre, recimo novinarji, ki smo bili danih 15 letih zaposleni v medijih, ko je stanje se res slabša, ko pač vedno bolj prehajamo vedno hujši kapitalizem in to pač vpliva tudi na to, da so dejansko generacijske razlike v tem smislu, da smo mlajši bili bolj podvrženi recimo na neki prekarnosti. Sam mislim, nisi toliko vezana na generacijske razlike, pač na to položaj. Najmlajši zato, ker je slabši položaj v tem trenutku. Ampak kaj sem zdaj mislila? Mogoče, če se navežemo, zdaj se začela v bistvu že govoriti, da si malo nor, da si novinar. Kako bi ocenila, zakaj si nor, kak je v bistvu položaj novinarjev oziroma medijskih delavcev, kak je boljše, da rečem, novinarji, medijski delavci? Po mojem bistveno bolj ustrezen izraz, zaradi tega, ker pač mi en brez drugega ne moremo. Recimo brez oblikovalcev mi ne moremo potem spraviti nekega prispevka v časopis. Tudi brez garderoberk, recimo, bo to zelo vplivalo tudi na celostno podobo nekega novinarja zunaj. Je tudi zelo pomemben poklic, ki je dostikrat neviden. Tudi lektorji skrbijo za to, da opazijo kakšne napake, in to so se recimo neke stvari, ki se danes krčijo, ker se sploh navzven mogoče tako ne vidijo in ne vemo. Tako da se mi zdi bistveno bolj koristno govoriti o medijskih delavcih. Je pa en problem,
da smo zelo, zelo razdrobljeni, ne? Da so naš položaj hkrati zelo podoben, hkrati pa zelo različen. Recimo plače med voditelji, kakšnimi bolj znanimi obrazi ali pa manj znanimi so lahko zelo, zelo različne. Enako med novinarji, ne? Tudi mogoče mlajši, starejši imajo višje plače kot pa kakšni mlajši novinarji. Tako da ta neka razdrobljenost nam res otežuje delo pri neki organizaciji, kar se potem tudi vidi v medijskem prostoru danes. Recimo neke skupne točke tudi, ko sem se pogovarjala in s tonskim mojstrom in z garderoberko, s fotoreporterjem, je to, da smo na začetku vsi podvrženi prekarnosti oziroma nekemu temu honorarnemu delu za nedoločen čas praktično. In je to neka taka stvar, ki je kar zaskrbljujoča, sploh potem pa še imamo te, ki pa delajo potem vaš celo življenje še na minimalcu, ne, niti ne napredujejo. Pa gre to za urgentno pomembne poklice znotraj medijev. Recimo tudi fotoreporterji, ne, so danes večinoma že skoraj da honorarci. In kaj pol delaš 2 šihta za to, da pol lahko objavljaš v medijih, ne? Ker si ne moreš privoščiti niti tega, da bi samo bil fotoreporter. Pa gre to za poklice, ko recimo skača med protestniki, se izogibajo solzivcem, grejo tudi na vojna območja, ne? Ni to hec. Tako da tudi recimo urnik je za vse delavce v medijih zelo razdrobljen. Delaš in nočne, popoldne, podnevi, tudi zelo neenakomeren se tudi dogaja, da ne vem, greš zjutraj, greš recimo zvečer domov, pa potem prideš že zjutraj takoj v službo, ne. Tako da brez podpornega osebja, brez delavcev, ki niso novinarji, tudi novinarji v bistvu nismo nič. Ja, dela recimo pa zdaj sindikat novinarjev zelo dosti na tem, da res začnemo govoriti o medijskih delavcih. In to je recimo stavka na RTV prinesla, da Točno to je. da so v bistvu Izhodišče, ne? ja, da se zelo dosti medijskih delavcev vključilo v sindikat novinarjev in da se lahko pač bolj nekako Zajame cel sistem v bistvu Ja. medijev, ne? Zaposlenih v medijih. ja, Zato, ker v bistvu ta stavka na RTV, bodimo iskreni, je bila prava polomija, ne? Iz tega vidika, koga je zastopala, na kak način se je tudi izvedla. Kako bi ti ocenila to stavko? No, zdaj si mogoče se prenaglila, ko sem rekla, ampak v bistvu te stavke na koncu sploh ni bila izvedena na... pač jaz mislim, da sploh v medijih pač razmere so toliko slabe, da jaz zelo težko razumem, zakaj, mislim, da se, razumem, vsak ima neke svoje stvari, ki jih lahko zgubi, če bi zgubil službo ali nekaj, ampak razmere so toliko slabe, da mislim, da je stavka edina možnost, da se sploh karkoli, kdajkoli zgodi z mediji, plus tega, da po mojem druge opcije, sploh pri zasebnih medijih, kot pa to, da začne recimo neke medijske zadruge, da pač v tem primeru, če tega ne naredi, bo šlo samo slabše. Razumem, da je to ful težko, pa res moraš gledati izven tega sistema, ampak jaz druge rešitve ne vidim, no. Kako pa te v bistvu dosti težki delovni pogoji in težko organiziranje, pač težke, slabe možnosti za organiziranje, kako pa to potem, tega smo se že dotaknili, vpliva na uveljavljanje neke napredne delavske socialistične na koncev linije. Koliko, tudi imaš že izkušnje s tem, koliko te to omejuje, koliko te pogoji omejujejo, te slabe pogoji omejujejo in na splošno pri tisti uredništvu recimo. Mislim, dostikrat se mi zdi, da pač bolj, ker imaš vseeno, ne vem, saj jaz za sebe lahko govorim, ker ne vem, sem imela feeling, da pač fajn občutek je, ko lahko si nek medij za to, da daš nekomu glas, ki ga sicer nima. To je tak pač dober občutek, ego je fajn. Luka, kak je pa na Rdeči pesi, ko tega pritiska ni? Ne, sigurno se trudimo, kar se da pač izpostavljati točno te vidike, ne, in točno te glasove, ki so dostikrat pasivizirani in mislim, vsi tudi na nek način medijski delavci so tudi delavci, ne, in s tem, kar je fascinantno, ker s tem, ko pa na nek način s svojim poročanjem postavijo delavski razred v pasivno vlogo, postavijo do neke mere tudi same sebe pasivno. Ja. Da načeloma je dostikrat, da si pač pol sam, da nimaš toliko podpore s strani sodelavcev,
Ampak pač, če sam veš, da ok, delaš, pa dobiš pač podporo tudi zunaj, potem pač gre, mislim, je fajn to delati, ker to zdaj, ko recimo nimam službe, sem včasih malo frustrirana, ker recimo imaš nekaj, ki piše, ja, to se mi je zgodilo, to bi bilo fajn poročati, pa sem tak, mislim, moram pol recimo pisati komu, ko vem, da ima že 100 nekih drugih člankov za narediti in da mora on zdaj še to prevzeti in pol sem jezna, ker ne prevzame mogoče, ker se meni zdi to pač bolj pomembno kot kaj drugega. Pač potem ne moreš preložiti tega. Nisem pa recimo vseeno neke hude cenzure, nisem imela nikoli, in kakih Vedno si lepo vabljena, da se Rdeče pesi. Ja. In mi zelo Ampak po drugi strani, kak pa tvoji kolegi, ko si recimo še delala pri Večeru, kakšna je pa njihova ideološka pozicija? Ker vemo, da novinarji ne poznam zdaj točnih številk, ampak izhajajo lahko tudi iz nekih bolj malomeščanskih družin, po drugi strani pa na istih univerzah izobražujejo kot, ne vem, politiki. Smatramo jih, v bistvu jih enačimo za intelektualci v tem smislu. Kako to vpliva in nasplošno, kako pa oni sami sebi, ko se izobražujejo, kako to oblikuje njihov pogled? Pač zelo različno. Zdaj, kako oblikuje njihov pogled, da se izobražujejo, ne moram odgovoriti, ker nismo na FDV-ju. Hvala Bogu. Se pravi, čujem poslušalcem. Pedagogiko. Rekla bi, da zelo različno. Da pač vsak ima neko svoje, se ve, mislim, lahko iz pogovorov razbereš mogoče, ali pa ne vem, ali pa je tega, ker stranko je volil, če karkoli. Ja, to, potem, če se navežemo, to, kar smo na začetku odprli, ne, da lahko se tudi novinarji zdaj identificirajo za leve novinarje, pa v Sloveniji tudi imamo pregovorno leve in desne novinarje, ne. Pa zagotovo ti desni novinarji zastopajo v smislu nekih identitetnih politik, tudi bolj konzervativna stališča, ne, tudi v smislu nekih ekonomske pozicije, isto. Ampak po drugi strani pa vseeno to smo že končali. Verjetno praktično med temi liberalnimi in konzervativnimi mediji je bistvena razlika v teh identitetnih vprašanjih. Ali poudarjamo nacionalno pripadnost ali pa neke individualne spolne identitete, če hočemo. No. Ampak sigurno so neki konflikti med temi mediji. In, mislim, sej lahko sami vidimo neke razlike, tako ko rečemo, da so eni levi, eni desni. Ampak so površinski. Eni so prijazni, drugi so hudo. Eni so pametnejši od drugih. In se potem res, tako da največji problem teh bolj desnih medijev to, da se izražajo nesramno, da se, ne vem, blatijo dobro ime nekoga, medtem ko so ti pregovorno liberalni ali pa levi mediji bolj prijazni ali pa ne vem. Tako da je v diskurzu zdaj problem, ne pa v vsebini. Zanimivo je tudi to, recimo, tako kot smo zdaj govorili, koliko je delavski razred zastopan hkrati, in na nek način potem ti isti mediji, ki novice proizvajajo, ki proizvajajo vsebine, govorijo, da se oni v bistvu ravnajo čisto po logiki povpraševanja. V bistvu rečejo to stvar, ki je v bistvu butasta naravno, v tem smislu, da saj to pa ljudje hočejo, to pa večina ljudi hoče imeti rumene novice, čim več senzacionalizma, čim več nekih afer, čim več pokrivanja nekih trivialnih tem, v bistvu obtožuje svoje bralstvo, svojo publiko, da so oni tisti, ki želijo to slišati, ki si želijo teh vsebin. A ni ta proces ravno obraten? A niso mediji neke vrste tovarne ideologije, ki potem v bistvu sprovajajo, sproducirajo neko ideologijo? Ni proces obraten tukaj? Vse mislim, kako smo že rekli, pač mediji so upeti v kapitalistični sistem in sami proizvajajo oziroma reproducirajo neko ideologijo tega sistema. In mislim, seveda niso vse mogočni, seveda ne smemo biti le, pač se pretvarjati, da ne moremo nič narediti proti medijem, da mi nismo aktivni, razmišljajoči ljudje, družba. Ampak sigurno imajo dosti vpliva na to, da se pač kako se izoblikuje neko javno mnenje glede nekih stvari.
kaj so tiste novice, ki se jih bo najbolj spremljalo, in tematike. Če recimo rečeš, klikneš na nek rumeni članek, recimo, če jaz kliknem na nek rumeni članek, da je, ne vem, neka zvezdnica razkrečila noge, ne vem, recimo kliknem na to, a to zdaj pomeni, da si jaz tega želim? Pač ne, jaz sem kliknila zato, ker sem pa bom pogledala, pa bom prebrala, pa sem mislila, je to butasti članek, zakaj sem zdaj to kliknila? Hočeš reči, da trg ne zadovoljijo človeških potreb najbolj, kar se da. Wow. A si slučajno neke vrste komunistka, kaj? Ne, meni smo neki čas, par let nazaj sem bral eno knjigo, Feeling the Void, tlele, a poznate? Marcus Gilroy Ware, Feeling the Void, če koga zanima, ki se sicer bolj ukvarja z socialnimi omrežji, ampak analizira glih to, ta clickbait, ta senzacionalistične novice, kako na nek način se pravi zaradi problemov, se pravi zaradi družbenih vzrokov, zaradi katerih se mi počutimo, ne vem, osamljene, žalostne in td., da delujejo te senzacionalistične novice kot nekakšni sprožilci dopamina, zaradi česar mi klikamo na njih, in da so socialna omrežja predvsem zasnovana na ta način, s tem timeline vedno pričakuješ, da bo nekaj novega te ven skočilo, kar ti bo mogoče vzbudilo vsaj neka čustva v tej poznokapitalistični mišlji morju, kjer je šlo se zdraviti. Ta potreba je ustvarjena zaradi družbenih razlogov, ni, da ljudje smo naravno osamljeni in žalostni. Če imam čokolado doma, polno nekih različnih sladkarij, bom verjetno vzela, ne? Bom pojedla. Če pa ne imela tega, pa tudi ne bom pogrešala. Pa mogoče čisto z tega vidika samo kritike, ne, mislim. Rdeča pesa sicer se trudi, kar se da dobro poročati o temu kritično v kapitalizmu, kapitalističnih problemih, ampak mogoče bi se, in to je smiselno razmisliti, ne vem, jaz nimam direktnega odgovora na to, ampak mogoče je smiselno tudi razmisliti o tem, da se gre onkraj tega, ne? Da niso socialistični mediji samo nek medij, ki spodbija vladajočo ideologijo, ampak pomaga tudi pri tem, da organizira neko kontramoč, neko delavstvo, je tak kot neko orodje za delavski razred. Da se gre tudi kot orodje. Ja, Čekaj, a ful ste aktivisti? Ja, evo, Smo. Pristranski smo, aktivistični smo in politični smo. In prostovoljni. Se reče, če recimo rečem, jaz sem socialistka, potem sem aktivistka avtomatsko, ne? Če pa reče nekdo, ki poroča v prid kapitalizma, pa ni aktivist, ampak vseeno pa poroča v prid nečega, ne? Ja. To je vseeno zelo ideološko, ne? In to kao ni sporno, to, da pa si proti nekemu sistemu, to pa je, se malo smo lahko vsi proti, ker malo proti je samo in, ne? Aktivist tudi danes. Ja, malo je To je vseeno bolj oznaka. Ja, no, Mislim, iskreno, odvisno. iskreno meni izraz aktivist dokaj cringe. Vse, ampak o tem se še pogovarjamo. Ampak se mi zdi, še par let nazaj mi je bilo ekstremno cool, jaz sem pa aktivist. Zdaj, ko sem pa malo aktivist. Zdaj, ko sem pa malo odrastel, pa tudi politično bolj zrel, tudi mi je pa takšen cringe. Razumem pa, da v enih krogih definitivno je to nek badge of honor. Zelo dosti je to, kar smo se prej v avtu na poti k Ljubljani pogovarjali, je to ravno, da dosti krat je to, da si aktivist v smislu, da si alternativa, ne? Kar je, Da, in to je alternativa brez neke vsebine potem. Samo nisem postaviš, ni da je, ampak ja, ne frajno, vse knjige ni, ne. delajo super, pa Ja. karkoli značiš, samo alternativa zaradi alternative, ker je pač cool biti. Oporništvo brez nekega vzroka, razloga. Ja, se mi zdi, en vidik pri tem je definitivno to, da se mediji, ki zagovarjajo vladajočo ideologijo, kažejo se pravi kot neaktivistični, kljub temu, da zagovarjajo interese kapitalističnega razreda, ravno zato, ker se vladajoča ideologija vedno kaže kot naravno stanje. Da se od vedno tako... Že od nekdaj. Ja, že od nekdaj. Sej so tudi v jamski ljudje trgovali med seboj, še predno so dejansko... Sej so tudi jamski ljudje tekmovali med seboj. Človek ima celo v naravi to tekmuje. Take zgodnice se potem preslikavajo v te podjetniške mantre, ki jih poslušamo tudi na naši nacionalki dnevno, ne, v teh oddajah. In to se res vidi, kako mediji ustvarjajo to mnenje,
kaj se zdaj tu v družbi favorizira, ne? In kreativnost, to, da ima vsak svoj nek SP, da ima vsak neko podjetniško idejo. Ne? In tu so mediji izvrstno upravljajo svoje vlogo, ti prevladujoči mediji, da res predstavljajo to kot nek vrhunec tega, da ti uspeš, da si uspešen. Da si iz nič uspel. To imam vedno ful rada, da mi nekdo reče, da je iz nič uspel. Pač stari, če ima ta mama, pa ta firma, fucking nisi iz nič uspel. Če bi delala za minimalno plačo, ti ne bi mogel, ne? Tudi če ti nista dala 20 ur za zagon, si odraščal v nekem drugem okolju, nisi glavo delal. Veš kaj, samo malo manj je treba na kavice hoditi Ja, to je to. in malo bolj trdo delati. Ja, posvojiti to hustlersko kulturo, ki jo tudi prek teh podcast platform zelo uspešno širijo. Ne? Ja, res je. In bo vse. In Mi smo edini anti-hustlerski podcast. Vsi manj delati. Ja, je pa zanimivo. Ja, ne reči tega rekla. Se je lahko, se lahko to zdaj cenzurira še bolj. Se bo ovdje rekel. Ne, ja, to lahko cenzuriraš, ampak Mogoče da je zelo zanimivo, da ljudje, ki so na koncu najbolj za kapitalizem, v resnici tudi najmanj delajo. Ja, Se to nisi neškoli. to je Ampak Ja. mogoče je smiselno tudi še to omeniti, da govorimo o medijih, da ni zdaj to recimo tako, da bi načrtno zdaj nekdo rekel, ok, jaz sem novinar in jaz sem za kapitalizem, ker ne zgleda to tak, ne. Ja, kakšni so mehanizmi za tem? To se mi zdi kar pomembno vprašanje. Ja, v bistvu najprej pač res delovni pogoji, ne. Ti imaš, zdaj, če gledam jaz iz svojega vidika, res ogromno nekih tem jaz nisem obdelala, pa bi jih mogli, ogromno nekih zelo pomembnih tem in dostikrat si pol, in pač to drugi imajo, vsak pokriva recimo neko svoje področje, pri nekaterih je tudi dostikrat tak, da če recimo si ne znaš svojega prostora izboriti, da nisi tak karakter, da bi rekel ne. da se pač podrediš nekim, ali pa vzameš neko drugo nalogo. Ja, lahko dobiš svašta in tudi ti nisi dovolj, v bistvu ne veš dovolj o neki temi, hkrati pa nimaš časa, da bi jo dovolj preučil. Ne? To je ena stvar, potem druga lastništvo. Ja, no, ampak in zaradi tega pride pol tudi nehote do nekega reproduciranja. Ne? Mislim, z novinarskega vidika je lahko nehote. Zdaj gre pa zelo na roko kapitalistom. Recimo, če pač nimaš časa, ne vem, pobereš, vzameš izjave za javnost, jih povzameš kakega človeka, da pokličeš, pa si naredil članek. Ne? Ampak zdaj lahko taki članek naredi ful veliko škodo v resnici. Teda, to je prvi en problem, tako da prihaja v bistvu do neke spontane cenzure, pride nekdo pa mi reče, da tega ne smeš. Torej bi rekla... Čeprav recimo pa, ko sem pa na Maribor 24 delala, pa smo dobili tabelco partnerjev, pa tudi sem že slišala za kakšne druge medije, da imajo tudi tabelo partnerjev, do katerih sicer niso rekli, ok, tega o njih ne smeš recimo negativno poročati, ampak je bilo pa, da jim da več časa, da odgovorijo, recimo, to je, ne, tako da... Ja, to je potem res dokaz tega, To imajo eni zasebni mediji. Lastništvo medijev vpliva na uredniško politiko in uredniška politika vpliva potem, ne. To je v bistvu zelo hierarhično urejen sistem, ne, v tem smislu, da... To je ne vem, da to glavnem nekaj bilo glede Lidla, pa so mi tudi recimo vrgli ven Lidl, ampak so dali trgovske veriga, ker pač je bil Lidl partner, recimo, ne. Ja. Potem pa je na drugi strani bila reklama od Lidla. Ja, Lidl, družini prijazno podjetje. Tako je. Tako da, mislim, sem že tudi kaj takega doživela, sicer je bilo tako subtilno, ampak ja, na tak način. Torej, na nek način neka subtilna prisila, pa samo cenzura prevladuje. Pač, sploh recimo pri časopisih se boriš ti tudi za oglaševalce, ker je pač od tega pride cash, ne, samo smo v kapitalističnem sistemu. Tako da, je pol, ne, če boš ti ful celo gonjo naredil proti nekam podjetju, pol tega ne bo oglaševali. Ali bo pa glih za to več oglaševali, da bo na eni strani. Ravnoteženo so naslednjo. Pa skrbijo dobro, vsaka reklama je dobra reklama. Ja, kje pa ti vidiš, mogoče zdaj ti si vseeno delala kot novinarka, verjetno še boš zdaj delala v kakšni bolj napredni, za kak bolj napredni? Če je mainstream,
kje vidiš vlogo, najpomembnejšo vlogo novinarja, novinarstva v družbi? Trenutni, ne? Nekateri označujejo medije, četrta veja oblasti, ustvarjalci javnega mnenja. Kje vidiš ti vlogo, najpomembnejšo? No? Kje bi morala biti vloga medijev? Predvsem ravno to, kar sem že prej rekla, tudi malo glede tega ega. Mislim, glede tega, da daješ recimo glas nekomu. To je osnova. Ne? Pač, vladajoči razred ima PR svoj. Kapitalisti imajo PR, ne vem, pa se znajo izražati, vejo, koga morajo poklicati. Ne? To je prva stvar, ki jo mora novinar se zavedati, da ne nasedeš na PR, ampak da greš pač dalje iskati, pa brskati tistemu, ko pač si ne more plačati PR-ja. Ja. To se mi zdi neka osnovna, ker sploh danes ste imeli tudi eno objavo glede oglaševanja. Ja. Danes je tega ogromno. Da je pa Luka napisal. Luka, dobro se napisal. Tako da ja, to ravno, da je v bistvu oglaševanje res zelo je res že močno, in vse povsod nas bombardirajo, tudi pri raznih influencerjih in vse, se zelo na taki subtilen način celo včasih. Pa bojo na nebu ali neke drone, da nam reklamirajo. Teda novinar je v bistvu, sploh v kapitalističnem sistemu je tu zato, da pač najprej pač poišče, da se osvobodi teh vplivov oglaševanja in da gre iskati dalje, da sprašuje, da je radoveden. Ja, in da tako si ti rekla, da mogoče vsaj za začetek, da poskuša predstaviti tudi glas nekoga, ki ga nima, ki ga sploh ne obstaja praktično. Pa časih je to, tu se mi zdi tudi, da mi zdaj novinarji ne spreminjamo sveta, pač tudi ko kaj razkrijemo, pa se mogoče kaj majčkano spremeni, pa tako potikne, bolj manj se ne nami, ne vem kaj delamo. Z tega vidika je pa to, da pa daš glas nekomu, pa je kar fajn in tudi za tisto osebo, ker ravno to je, da njih nič ne vpraša, dostikrat ne. Že na delovnem mestu te da nič ne vpraša, pa ve ti, kaj moraš delati in je to. In je to je v bistvu največja moč novinarstva. No, ja. Mi na Rdeči pesi se bomo tudi v prihodnjih epizodah podcasta Pes in sok trudili na vse pretege, da bi dali glasno, da bi poskušali kar se da pokrivati te teme in kar se da v bistvu izpostavljati in res neke problematične krize oziroma problematične aspekte kapitalistične družbe. Dobro, mogoče še eno vprašanje za zaključek. Kaj danes brati, gledati, poslušati, se pravi, poleg tega našega podcasta, še na mnogo epizod in da ne bojo preveč razrečene z osebnimi anekdotami? Ja, za začetek si polajkajte najprej našo stran, Rdeče pese, na Facebooku in Instagramu. Potem v Sloveniji smo odkrili, da imamo zelo malo izbiranj. Kaki posamezni novinarji, to je mogoče res, da greš pogledat, kakaj res te novinarje napredne, pa njim slediš, pač, ker dostikrat tudi menjajo medije, teda je z tega vidika po mojem fajn to preveriti. Drugače pa ne vem. Luka, kaj bi ti še priporočal našim poslušalcem? Mogoče je smiselno omeniti, da se najdejo kakšni ok članki na Radio Študent. Glede univerzitetne politike so oni res zelo na nivoju in edini medij, v bistvu, ki to spremlja. Ja, lahko ima kritično pozicijo do te univerzitetne. Ja. Sicer sam ne spremljam toliko balkanskega prostora, ampak mislim, da je Bilten en tak medij. Pa Novi Plamen, če se ne motim. Zamotiš se. Imamo itek tudi iz tujine nekaj primerov, in po moje je najboljše, da mi pač objavimo en seznam. Ja, lepo v opis. V opis in bomo tam, boste tam najboljši videli. Načeloma vsi linki bojo v opisu, tudi po moje prihodnje, to je dobra praksa. Ker se tudi ne nazadnje Rdeče pese iz tam črpa informacije oziroma tudi na podlagi takih. Da dodate socialističen pogled na svet.
Ja, za neke konkretne situacije. Ja, za konkretno. Tu in zdaj. Ja, ja, ker tega res ni. Ne. Ja, v mednarodnem okolju je veliko tega, ampak zares za slovenski prostor pa ne. Sem našli tržno nišo. Ne. Zdaj, da ja, prosim, ustvarimo dovolj povpraševanja, da bojo vsi nas poslušali in to. In da bomo lahko dobili službo, rdeče pese. Od rdeče pese. Ne, Dobro, da me Soros denarja nakaže, da razpravljam si jih. Dajte, da gre stoš. Hvala, da ste bili z nami Ja. in se poslušamo tudi v prihodnje. Ja, z vami smo bili Timotej. Jerneja, Ana. In Luka. čau. Dio. Ajde, bot. Hej, do